Hvala lepa za ta. Hvala lepa za ta topel uvodni pozdrav, gospa Verena, in vsem skupaj en pozdrav iz Muzeja Lojzeta Slaka in Toneta Pavčka iz Mirne peči. No, zakaj pa zdaj tole ne gre naprej? Za vse tiste, ki niste kaj veliko hodili po naših krajih. Smo blizu Novega mesta, 10 kilometrov prej zavijete za Mirno peč, 4 kilometre proti Mirni peči, sredi kraja smo mi. Imamo to srečo, da sta se v naši Mirnopeški dolini rodila dva velikana. Prvi je mojster pisane besede, pesnik, pisatelj, prevajalec Tone Pavček, no, drugi pa je obvladal inštrument, harmoniko, bil je vodja ansambla, pa tudi skladatelj Lojze Slak. Obema je bila dana dolenska zemlja, dolenska beseda in ju je spremljala skozi njuno ustvarjalno življenjsko pot. Pavček se je rodil 1928. v Šentjuriju na Dolenskem, to je 4 kilometre ven iz Mirne peči. Lojze Slak pa je 4 leta mlajši, 1932. Na Jordankalu, to je na drugo stran Mirne peči, oba pa sta leta 2011 umrla v Ljubljani. Oba sta tudi častna občana občine Mirna peč, no in Mirnopečani so se odločili, da se ju predstavi v muzeju, ki smo ga poimenovali Muzej Lojzeta Slaka in Toneta Pavčka. Ime muzeja je po obeh umetnikih, vendar je v tem trenutku v Mirni peči v muzeju zgolj razstava o Lojzetu Slaku z naslovom Lojze Slak, virtuoz na diatonični harmoniki, moje plošče so moje knjige. Medtem ko je za Toneta Pavčka manjša spominska zbirka v Pavčkovem domu v Šentjurju na Dolenjskem, torej v njegovi rojstni vasici, torej na dislocirani enoti. Najprej bom predstavila Pavčkov dom, zatem pa še muzej Lojzeta Slaka. Pavčkov dom je bil namreč prej narejen. Stoji sredi vasice Šentjurje na Dolenjskem, ni pa to rojstna hiša Toneta Pavčka. Pavčkovi so namreč živeli v zidanici na robu vasi, ki so jo preuredili v dom in to je bilo kasneje tudi prodano. Ta prostor, kjer je pa Pavčkov dom, tu je pa stala vaška mlekarna, pa luža. Tukaj so kmetje gonili napajati živino in oddajali mleko. No, seveda se kasneje mleka ni več splačalo oddajati in tako je mlekarna začela prodajati. Šentjurci, kot se prebivalci tega kraja sami imenujejo, ne Šentjurčani, ampak Šentjurci, so sklenili glave in so rekli, nič, mi bi pa tole podrli in namesto tega postavili en nov objekt, ki bi bil namenjen našemu druženju, sestankovanju, zbiranju. Obrnili so se na občino Mirna peč, ki jim je prisluhnila in celo uspela pridobiti evropska sredstva in tako danes tukaj sredi vasi stoji tale Pavčkov dom. In seveda, ker je se v tej vasici rodil Tone Pavček, je samo po sebi klicalo, da se tu notri umesti tudi ta kulturna vsebina, torej spominska zbirka Toneta Pavčka. Otvoritev
Pavčkovega doma je bila na kulturni praznik 8. februarja leta 2015. Takole je izgledalo od začetka, ko so mlekarno podrli in prostor temeljili. No, kot rečeno, občina je uspela pridobiti evropska sredstva in sicer v okviru projekta urejanja vaških jeder in naselij. To je sicer manjši objekt, vsega skupaj 82 kvadratnih metrov, pa vendarle notri je pisarnica, WC-ji, en tak skupen prostor, ki ga uporabljajo tako vaščani kot tudi obiskovalci, ki spremljajo to zbirko pogledati. In pa zunaj je pa potem še amfiteatrček, ki ga boste pa tudi videli. No, tukaj se že malo več vidi. Iz Evropskega sklada je bilo sofinancirano v 60-odstotnem deležu. Naložba je bila ocenjena na 215 tisoč evrov brez DDV-ja, 40% pa je zagotovila občina Mirna Peč. No, takole še v nastajanju, to je pač vaško središče, zraven hlev, tukajle je pa že dobilo končno podobo. Tako, no, kot rečeno, Pavčkov dom je namenjen vaščanom za druženje in različne prireditve. In dejansko oni to tako tudi uporabljajo. Vem, da dekleta imajo notri telovadbo, ženske različne razstave, sestanke. Sem pa govorila, v Šentjurju imamo tudi nekdanjo kmetico Leta, pa je rekla, ja, veš, Ljudmila, od začetka smo mi vsako nedeljo smo se dobili pri Pavčkovem domu, cela vas, pa smo kakšno kavico spili, pa tako klepetali, ne, tako dopoldne nedeljo. Rekla, ampak pa je bilo treba pa to nehati. Tako, o, to pa ja, super, ne, zakaj ste pa nehali? Ja, je rekla, ni bilo nobenega doma, ki bi že upokuhal. Tako, no, kaj imamo postavljenega notri v samem Pavčkovem domu? Na dveh stenah so pač, je ta spominska zbirka. Tukaj na prvi slikovni, no, na zdravje slikovni, tekstovni material, fotografski, nekaj pesnikovih osebnih predmetov. Namreč razstava je nastala v sodelovanju z družino Pavček, predvsem Sašo Pavček, pesnikovo hčerko, poznano dramsko igralko, pa tudi sama sicer piše pesmi. No, tole je pa gospa Marija, žena Toneta Pavčka, ki je pa tudi že žal ni več z nami. Razstava obsega nekaj pesnikovih fotografij, knjig in pa osebnih predmetov. No, tukaj le na desni strani bomo potem videli tudi bližje. Ta del pa imenujemo Odprta Pavčkova knjižnica. Tukaj so pa njegove knjige, pa ne vse, ničesar nismo kupili, pač pa smo se obrnili na knjižnice in različne ustanove, da smo uspeli pridobiti rabljene knjige. In tukaj obiskovalci knjige lahko vzamejo v roke, prelistajo, preberejo, uživajo in jih potem vrnejo nazaj. Tako, še nekaj bližnjih posnetkov. No, Pavčkov dom pa je zasnoval tudi novomeščan, izredni profesor dr. Marjan Dovič iz Inštituta za slovensko literaturo in pa arhitekt Juri Pocovan, ki sta naredila en lep poklon, torej našemu mojstru slovenske pesniške besede. In človeku, ki je resnično imel rad svoj Šentjuri, se vedno vračal domov k mami, potem k sestri in k svojim sorodnikom. Tone Pavček je kasneje starejši živel tudi v Seči pri Portorožu, no, je bil pa vinogradnik po želji, pa tudi po dejanjih, ampak ker, se veste, Dolenci pridelujemo cviček, ne,
ker pa na Primorskem sorte za cviček narastejo, je prideloval svojo Tonetovo malvazijo. No, in ko sem nekrat razlagala tretješolcem v Tonetu Pavčku, jim kazala to razstavo in ko sem prišla do vina, je en otrok takoj dvignil roko in vprašal, kje se da kupiti to vino. Takole, no, tole je tale razstavica, mladi Tone Pavček in žena Marija, njegova osebna knjižica pesmi štirih in pa vsi štirje pesniki, takrat še študentje, ki so jo izdali, njegovi rokopisi, vmes še neobjavljene pesmi, morda se kdaj naredi kaj na novo tudi na tem področju. Takole. Še enkrat Saša Pavček in Marija Pavček, ki sta prišli na otvoritev Pavčkovega doma. Takole, še nekaj utrinkov. No, skoraj da zagotovo najbolj poznano delo Toneta Pavčka pa je knjigica o fantu, ki se ni maral umivati, torej Juri Muri v Afriki. In prav vsem je všeč prva podolgovata izdaja, ki jo hranimo tudi pri nas v Pavčkovem domu. Takole veselo je ponavadi sredi Šentjurija. Ne vem, koliko se kaj vidi tale odličen amfiteater, takole so na tri stopničke dol. Zdaj, sama razstava v Pavčkovem domu je seveda majhna, ker je tudi majhen Pavčkov dom. Zato, ko pride in ga odpremo, Pavčkov dom, mi za obiskovalce odpremo zgolj za organizirane skupine. In ko skupina pride, jo najprej postavimo tukaj sredi tega amfiteatra, malo predstavimo vas, Pavčka, kako se navezuje na rojstno vas, na Mirno peč. Potem se pa sprehodimo tukaj le do cerkvice svetega Kancijana, to je 50 metrov stran, tukaj je spomenik, povemo malce o njegovi simboliki, potem povabimo obiskovalca v cerkvico svetega Jurija iz 16. stoletja, še cerkvico malo predstavimo in zatem se vrnemo v Pavčkov dom, tokrat prvič vstopimo, kjer potem pokažemo 5-minutni filmček, prav Tone Pavček govori, smo imeli srečo, da je enkrat snemal v sami vasici, no in potem še predstavimo spominsko zbirko in sledi samostojen ogled, tako da je to nekje šolska ura do ura, odvisno od skupine. Imamo, ne bi rekla, da imamo samo šolarje, namreč več kot polovica organiziranih skupin, ki se odloči za obisk muzeja Lojzeta Slaka v Mirni peči, se odloči tudi za ogled Pavčkovega doma. Smo pač dali skupno vstopnico, malo cenejša in si z veseljem potem obe točki ogledajo. Takole, no, tole je spomenik Tonetu Pavčku pri cerkvici, če si ogledamo tale grafični del, pokončen kamnic deber, ki simbolizira končno pesnikovo življenjsko držo, njegov bronasti relief. No, tukaj po tleh so pa kvadratni tlakovci, jih je eno točno število, 42, ker simbolizirajo 42 izdanih del pesnikovih do njegove smrti. No, tukaj le pod zeleno lipico, pa se lahko tudi usedamo, pa malce zamislimo ali pa preberemo kakšno Pavčkovo pesem. Tako, v Mirni peči imamo tudi osnovno šolo Toneta Pavčka, torej novo šolo, smo poimenovali po našem poetu. V staro smo pa umestili muzej, kot boste videli.
Imamo pa tudi pot Slakove in Pavčkove mladosti, gre za krožno pot, začne se v Mirni peči, dolga je 12 kilometrov, se pravi, gre mimo Šentjurija, pa potem mimo Malega Kala, kjer je Lojze Slak preživljal svoje otroštvo in se vrnemo nazaj na izhodiščno točko. Od začetka je bilo to pri cerkvi svetega Kancijana, sedaj, ko imamo muzej, pa seveda izpred muzeja Lojzeta Slaka in Toneta Pavčka. Nekje 3 ure nezahtevne hoje, pot je dobro označena, tako da vas povabim tudi, da raziskujete sami. Sicer pa je vsako leto organiziran voden pohod ob občinskem prazniku koncem junija, ko turistično društvo organizira ta pohod. In ker smo Dolenci znani kot dobri gostitelji, seveda se igra harmonika, na Malem Kalu in Šentjurju je pogostitev, potem kulturni program, po zidancah se ustavimo, resnično en tak lep dolenski kulturni dogodek. Tako, če zaokrožim Toneta Pavčka, našega pesnika, častnega občana, Šentjurčana, Mirnopečana. Torej, občina Mirna Peč mu je postavila spominsko obeležje leta 2013, torej 2 leti po njegovi smrti, no in zatem še čez 2 leti je sledilo odprtje Pavčkovega doma. No, sedaj pa že intenzivno pripravljamo novo razstavo, ki pa jo bomo umestili v muzej Lojzeta Slaka in Toneta Pavčka tukaj v Mirni peči in sicer leta 2023, ko bo 95-letnica pesnikovega rojstva. In še seveda podatek, da razstavo strokovno pripravlja Dolenjski muzej Novo mesto. Tako, no, zdaj se pa iz Šentjurija vračam nazaj v Mirno peč, v naš muzej Lojzeta Slaka in Toneta Pavčka, ki je umeščen v prostore nekdanje osnovne šole. Ta nekdanja osnovna šola ni bila tako stara, 50 let, no, izgledala je približno takole, tukaj sicer že fotografija z gradbenimi deli. Namreč, osnovna šola v Mirni peči je postala premajhna in enostavno je bilo treba, ker se nima kam širiti, na eni strani je cesta, zadaj je pa močvirnato, je bilo treba narediti novo šolo, sem jo vam prej pokazala, in ta zgradba je ostala prazna. Seveda je bilo treba dati noter neko vsebino in Mirnopečani so se odločili za muzej. Sicer je še vedno na enem koncu je enota zdravstvenega doma, na drugem koncu je stara telovadnica, pa enota vrtca. No, ta osrednji del je namenjen muzeju, v prihodnjih 2-3 letih pa se bo v zgornje nadstropje preselila tudi občinska uprava, tako da bo kompletna stavba popolnjena. Sama naložba je veljala 1 milijon evrov. Zdaj, ne zgolj muzej, ker se je pač obnavljala celotna stavba. Zdaj iz evropskih skladov oziroma smo pridobili iz Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja 96 tisoč evrov, kar je bilo bolj blažo žegen glede na 1 milijon, seveda pa dobrodošlo, se pravi vseh 904 tisoč je financirala občina Mirna Peč. No, takole je tole zgledalo, ko se je razbijalo, so pač nekdanji prostori osnovne šole in takole lepo se da izsije
obnovljena, prenovljena stavba v centru Mirne peči. Tako, no, tole je pa fotografija z odprtja muzeja. Otvorili so ga tole naš župan mirnopeški, gospod Andrej Kastelic. Sašo Pavček, hčerko pesnikovo poznamo vsi, to pa je vdova Lojzeta Slaka, gospa Ivanka Slak. No, in tukaj najbolj pomembni akterji te razstave Kustosa Dolenjskega muzeja, kustosinja gospa Majda Pungarčar in kustos gospod Matej Rifel. Tole je pa gospa iz občine Mirna Peč, ki pa je bila vodja projekta postavitve muzeja. Tako kot je že gospa Verena na začetku rekla, ne, vsod, torej, kjer se kaj dela, so kustosi Dolenjskega muzeja zraven in jaz tukaj lahko samo rečem, da sta res srčno, strokovno sodelovala. In še danes, kadarkoli se obrnem, vprašam, vedno pomagate s kakšnim nasvetom, za kar bom večno hvaležna. Tako da resnično hvala lepa. Stojijo pa za zlato steno, ki bom pa majčkeno kasneje tudi predstavila. No, nekaj besed o našem harmonikarju Lojzetu Slaku. Lojze Slak je bil virtuoz na diatonični harmoniki, sicer samouk, sam se je naučil igrati na njo kot otrok, ker je imel stric harmoniko doma, bil je vaški godec in je potem Lojze na skrivaj jemal z omare dol in se učil. Ni poznal not, prav tako kot ne Slavko Avsenik. No, in sicer tako ansambl Lojzeta Slaka kot ansambl bratov Avsenik veljata za začetnika narodno-zabavne glasbe pri nas v Sloveniji. Torej, Lojze Slak je bil pisec skladb in besedil, ustanovitelj in vodja ansambla Lojzeta Slaka, ki je nastal z združitvijo trija Lojzeta Slaka in pa pevskega kvinteta Fantje s Praprotna leta 1964. Pol stoletja so delovali skupaj, izdali 58 glasbenih albumov in jaz skor mislim, da ga ni Slovenca, ki ne bi slišal vsaj kakšne Slakove skladbe. Kaj prikazujemo v muzeju? Torej, njegovo življenjsko in glasbeno pot in njegov doprinos k razvoju narodno-zabavne glasbe. Na razstavi je slikovni material, razstavljene plošče, inštrumenti ansambla, noše in pa ostale, tudi ostali material, predmeti. No, v mediateki imamo tudi dodatno gradivo in pa še eno posebnost, eno tako atrakcijo, ki se je reče Harmonika Show, torej, da lahko obiskovalci posnamejo svoj videospot, bomo pokazali, kako se to naredi. Če se malce s fotografijami sprehodimo po naši razstavi, tole je tako imenovana zlata stena, kjer so srebrne, zlate, platinaste in diamantna plošča, ki je ensambl dobil za število prodanih plošč. Lojze Slak je rekel založbam, da naj nehajo to dajeti, ker nima doma kam več obešati. No in tukaj spodaj tudi vsa priznanja. Tole so originalne Slakove harmonike, no, tukaj potem obodu, pa slikovni tekstovni del in pa zasloni na dotik, kjer so potem Slakove skladbe, videospoti in pa filmi. Takole.
Po eni steni imamo po desetletjih zbrane vse nosilce zvoka, ki jih je ansambl izdal. No, in vidim, če imam še naprej, ker so tako dolgo, pol stoletja nastopali skupaj, je zanimiv tudi tehnični vidik, recimo, ne, tukaj so male, velike plošče, ki je na telem 1974, še malce prej se pridružili, recimo so bile prve kasete in ko gledamo tukaj le na koncu, so samo še CD-ji. Zdaj, verjetno ste vsi še generacije, ki plošče poznate, pa kasete, če so pa tukaj na obisku vrčevski otroci, se jim pa nič ne sanja, kaj bi to bilo. Tako, rekla sem, v muzeju so tudi originalni inštrumenti in pa noše, ki jih je ansambl nosil na svojih nastopih, najprej dolensko, zatem pa gorensko narodno nošo, ker ko so se prvič odpravili v Ameriko, je to organizirala Slovenska izseljenska matica, ki je zahtevala, da nastopajo v gorenski narodni noši kot najbolj prepoznavnem slovenskem simbolu. So morali popustiti in jo nabaviti, no, potem so vrsto let nastopali v tej noši. Takole še nekaj utrinkov z naše razstave. No, če dobro pogledate, tale harmonika pa ni diatonična harmonika, pač pa kromatična. Namreč gumbi na melodijskem delu so podobni diatonični oziroma frajtonarci, medtem ko na basnem delu so pa taki kot pri klavirski, pa tudi sam zvok sicer je podoben klavirski harmoniki. Zakaj pa pri slaku kromatična harmonika? Lojze Slak je namreč zaslužen tudi zato, da se je frajtonarca, diatonična harmonika, prvič slišala na Radio Slovenija. Do takrat niso smeli godci nastopati zaradi inštrumenta, ker je veljal za manj vrednega. Kromatična harmonika in klavirska sta veljali za koncertna inštrumenta, medtem ko je bila frajtonarca pa namenjena zgolj za kakšno igranje na vaških veselicah, pa na ohcedih, kaj več pa, da se iz inštrumenta ne da narediti. Lojze Slak je bil pa tak talent in tako dober, tako dobro je obvladal ta inštrument, da je prepričal radijske urednike in je smel nastopiti v oddaji Pokaži, kaj znaš, v kateri je zmagal, ampak potem vseeno ga niso nič povabili k sodelovanju, so mu po pravici povedali, da ravno zaradi inštrumenta, in mu predlagali, da naj rajši igra kromatično harmoniko. Se je naučil na njo, je igral nekaj časa, pa ne prav dolgo, in jo potem za vse večne čase odložil. Tako, in ustvarjal na frajtonarci. Potem imamo tudi rekonstrukcijo Slakove sobe, originalno pohištvo iz Slakove hiše iz Goncelo v Ljubljani. Tukaj je ansambl vadil in ustvarjal vrsto let. Takole zgleda naša muzejska dvorana. To je zdaj postavitev v času korone, ko morajo biti stoli narazen in potem imamo težave, ker gre posledično lahko noter tudi manj obiskovalcev. Takole. No, in še tale naša posebnost, harmonika šov. Kot vidite, tukaj le imamo oder, kajti Lojze Slak je celo življenje nastopal na odru in tako smo ga v razstavni prostor umestili tudi mi in posneli nekaj skladb kot za karaoke. In na odru sta dve harmoniki, ki sta namenjeni obiskovalcem. To sta novi harmoniki Slak prostor. Vsakdo, ki pride k nam, lahko poskusi. Ne glede na to, ali znate ali ne znate, lahko malo poskuste, če bi vam morda šlo. No, ali pa se fotografirate z njo. Tisti pa, ki pa niste tako vešči, ki pa ste vešči, si pa izberete eno od Slakovih skladb. Vtipkate svoj mail,
se postavite pred mikrofon, kamera začne teči in snemati, zadaj teče video in glasbena spremljava kot za karaoke, no, harmonikar pa igra svojo vodilno melodijo in tako se ustvari video spot. Ko zaključi, lahko že pogleda na svoj mobitel in ima narejen svoj video spot. Ker pa ni toliko harmonikarjev, ne spet vsak dan v muzeju, povabimo pa tudi pevce pred mikrofon, pet zna pa vsak, da se posnamejo, no in potem to doma gledajo in delijo in je to res ena taka atrakcija. Mislim, da tega nima noben muzej v Sloveniji. Imamo pa različne godce, v tisto malih slabših, do nekaterih vrhunskih, od različne starejši, mlajši, najmlajši, vsega imamo. Takole, no, nekateri, ki zapojejo, to naredijo na tak izviren način, morda koga poznate, in nekateri, ki znamo samo eno za gost, a ne? Znamo samo eno za gost in tudi vzamemo v roke harmoniko. Takole, no, naš muzej je vesel muzej. Kaj ne bi bil, ker pri nas se poje in igra in je vedno veselo. Pred korono je bilo tudi vedno polno. Tukaj imamo en ansambel, tukaj naše kmečke žene, čebelice, pevsko skupina, ki se prišle pomagati za pet. No, tole je glasbena šola Sandija Rauberja, ki tudi v naši stavbi ima šolo in uči mlade harmonikarje, sicer pa imamo tudi društvo harmonikarjev Mirna Peč. Tako, no, še nekaj utrinkov iz naše dvorane. Ko se je muzej Lojzeta Slaka Antoneta Pavčka odprl, je bila njegova vizija močno sodelovanje z lokalnim prebivalstvom. No, in danes, ko smo že dve leti pol skupaj, rečem, da smo bili pri tem pa res uspešni, ker ga vsi so ga vzeli za svojega. Zelo sodelujemo, smo povezani z mirnopeškimi društvi, tako smo se povezali z društvom podeželskih žena in celo pripravili en manjši turistični produkt, ga pomenovali Mirnopeška dobrodošlica, ga ponudili obiskovalcem, dali ponudbo na internet. Žene, podeželske žene napečejo pecivo, štrukačke, prav en tak meni mali, pa malo medička zraven in obiskovalci, skupina, če želi, jim lahko naredimo degustacijo tega v avli. Prav tako z mirnopeškimi vinogradniki, ki naredijo degustacijo mirnopeških vin, predstavijo svojo vinorodno področje, svoje društvo in zatem še naša vina. In moram reči, no, sem zelo vesela, da se skupine tega poslužujejo in tako društva živijo in se razvijajo, no in naš muzej ima nekaj novega in drugačnega za ponuditi. Tako, recimo, jeseni smo organizirali tudi sejem pred muzejem, kjer so prodajali tudi čebelarji, vino in zadovoljni smo vsi, društvo, obiskovalci in naš muzej. Razno razne vsebine, poleg muzejske razstave, seveda so na ogled našim obiskovalcem. Tukaj je slučajno pač ena fotografska razstava, vrsto kulturnih prireditev. Zelo veliko sodelujemo s društvom harmonikarjev Mirna Peč, pa tudi z osnovno šolo in pa vrtcem. No, takole natrpano recimo je bilo za 8. februar pred korono, kar tole, čeprav je fino, ne, da mirnopečani čutijo in jemljajo muzej za svojega, je tole preveč ljudi v samem muzejskem prostoru, ker se potem lahko začnejo naslanjati na eksponate.
ni več kontrole prave in nisem vedela, kako naj rešim to težavo. No, pa je zdaj korona to čisto enostavno rešila, ker je bilo treba prijavljati število obiskovalcev, podatke, pač do 50, koliko jih je šlo noter. To zdaj počnemo in ni nobene težave več. Je vse pod kontrolo. Hvala. Imamo tudi muzejsko trgovinico. Naš koncept je sledeči. V trgovinici prodajamo znakove CD-je, pavčkove zbirke, sicer pa izključno mirnopeške izdelke, torej da promoviramo naše občane, vino, med, kmetijske izdelke, ročne izdelke, skratka, kar naši domačini počnejo in lahko dajo v prodajo. Tako smo prilagojeni gibalno oviranim, v celoti je naš muzej v isti ravnini, naglušnim, smo eni redkih, ki imamo slušno zanko, indukcijsko zanko, no in pa slepim in slabovidnim, panoji so v kontrastnih barvah razločni, velika pisava, velike fotografije, imamo pa tudi zloženko muzeja v Brajlovi pisavi. Tako, že uvodoma sem povedala, da so avtori razstave svoje delo dobro opravili in zato so tudi prijeli Valvazorjev nagel za leto 2018 Slovenskega muzejskega društva, s čimer se tudi zelo, zelo radi pohvalimo. Tako, no, v muzeju, muzej je sodobno oblikovan, imamo ogromno digitalnih vsebin, filmov, audio, video posnetkov, harmonika show, ki je tudi nekaj posebnega, a ne. V mediateki je na voljo razširjen izbor gradiva in pa izvedba harmonika showa, torej tako razgleda mediateka, kjer se usedejo za zaslone in iščejo dodatno gradivo ali pa poslušajo glasbo. No, tole je en delček, ko obiskovalcem harmoniko razdremo, prav na pol jo damo in pokažemo, kako je narejena, torej iz dveh lesenih škatelj, melodijski, basovski del, vmes je pa meh in je to seveda izredno zanimivo. Potem pa vsakdo lahko tudi poskusi zaigrati na njo. In si tisti, ki me danes poslušate, morate vedeti še za eno posebnost. Melodijski del na frajtonarci, na diatonični harmoniki, ima tri vrste melodijskih gumbov in v četrti, tukaj le vidite samo enega, in to je slakov gumb. Zakaj? Ta gumb je bil včasih tukaj spodaj, Lojze Slak, ga pa je želel imeti više gor, zato da ga je lažje dosegel. No, šel je do mojstra prostorja, ki je izdeloval harmonike in sta se dogovorila, da mu ga je tukaj prestavil. Kasneje so mu sledili ostali glasbeniki, Mihelič in še drugi, tako da imajo danes v četrti vrsti 2, 3, 4 gumbe ali pa kar celo vrsto, ampak prav vsi, ki pa igrajo na harmoniko, pa dobro vedo, da je tole slakov gumb. No, tole je naš Lojze Slak, jaz se počasi približujem koncu s svojo predstavitvijo. Če govorim o Slaku, je tukaj glasba, ena njegovih najbolj znanih pesmi je Čebelar. Jaz vam preprosto moram spustiti vsaj prvo minuto tele pesmi. Aha, to je pa treba posebej priklopiti. A se ne sliši? Ne, ker je treba posebej priklopiti. To je... Ne vidi in ne sliši. Jaz predlagam, da kar vi zaigrate, gospa Ljudmila, direktno in to bo to.
Ne sliši se, žal. Oj, oj, jaz imam pa še en film, čak tako, no, mogoče se pa bo bova videla. Ok. Tukaj ne. Še enkrat. Dobro, bom takoj prišla nazaj. Bom takoj prišla nazaj, samo malo. Smo rekli, smo tukaj le. Smo tukaj le. Dobro, tole se ne vidi, no, to bi bil en tak lep prehod na čebelji svet, na našo dodatno ponudbo, ki smo jo dobili, ko je bil muzej že odprt. To je tale paviljon, tale lesena kupola, ki je narejena z lesenih satnic. Dobili smo jo od Čebelarske zveze Slovenije, ko smo se javili na njihov razpis in smo bili očitno najbolj uspešni. To je sicer last ministrstva za kmetijstvo, ki se je s to kupolo postavilo po svetovnih, vseh svetovnih sejmih, no zdaj pa pri nas v Mirni peči. Kaj je posebnost te kupole? Zasnovana je zelo interaktivno, v njej so različne fotografije, filmi, tablice, rože rastejo, medovite. Namen le tega pa je seveda ozaveščanje o pomembnosti čebel kot ene izmed opraševalk, o pomembnosti trajnostnega razvoja, torej na ta način tudi mi osveščamo o pomenu čebel in čebelarenja. Sam obisk, ogled moramo zagotavljati brezplačno, tako da v času, ko je muzej odprt, je za vse obiskovalce ogled brezplačen, mi tudi to brezplačno malo odvodimo, povemo in je na taka zanimiva dodatna muzejska ponudba. Tako le zgleda, kadar pridejo šolarji k nam, seveda tale pobarvanka na monitorju, to je zakon, ne, to je zelo zanimivo. Imamo virtualna očala, ko gledaš, letiš kot čebela nad travnikom, nad Bohinjskim jezerom ali pa priletiš noter v čebeli panj in si notri med čebelami, izredno zanimivo. Rekla sem, sodelujem z vrtcem, tole so njihovi izdelki, ko gremo gor v čebeli svet. No, sodelujemo z domačimi čebelarji, ki so postavili tudi tale čebelnjak, torej domovanje. Sama razstava je interaktivna. Takole narediti. In sicer, če si naložimo aplikacijo Arbi World in snemamo logotipe, se nam potem pokažejo kakšni filmčki, napisi in tako naprej. No, tole so pa domači čebelarji, ki sodelujejo z muzejem, organizirajo degustacije medu, predavajo o pomembnosti čebel in pa pomenu medu za zdravje in tudi tega se obiskovalci radi poslužujejo. Tako, no, kako je organiziran naš muzej? Smo organizirani kot javni zavod za kulturo Mirna peč in smo notranja organizacijska enota. Torej nismo svoja pravna oseba zaposlena, redno zaposlena sem samo jaz, torej sem zaposlena na občini Mirna peč, pomagam pa si s študenti in pa dvema upokojenima učiteljicama, mirnopečankama. Torej naše najpomembnejše naloge so uresničevanje javnega interesa za kulturo, ohranjanje, varovanje zbirk, razstavna dejavnost in prezentacija kulturne dediščine, sprejemamo obiskovalce, jih informiramo,
Seveda smo zdaj postali, ker nimamo tica, tudi ena taka turistična informativna točka, kar z veseljem počnemo. Muzejski vodniki izvajajo strokovna vodenja, pač v trgovinci ponujamo naše izdelke, no, naše prostore tudi oddajamo, ne prav dosti, nekaj pa vendarle. Torej, dostopnost imajo ranljive skupine, vključujemo domača društva, kot smo že povedali, se trudimo, da ustvarjamo nove kulturno-turistične produkte in zelo veliko sodelujemo z osnovno šolo in pa z vrtcem. To se res zelo dobro tudi obnese. No, od odprtja pa do danes nas je obiskalo 22 tisoč obiskovalcev. To je bila lepa številka pred korono. Zdaj žal je, kar je. Ne? 5 mesecev skupaj smo bili zaprti v enem kosu. Dobro, tukaj pač ne morem nič pomagati. Opravili preko 1000 strokovnih vodenj po razstavi in lahko mirno rečem, da smo postali osrednje kulturno-turistično stišče v Mirni peči in smo torej tisti, ki nekako merimo kulturni utrip kraja in lahko rečemo, da smo postali en prostor srečevanj za različne kulturne vsebine. Smo inkluzivni, vključujemo lokalno skupnost in bomo tako nadaljevali še naprej. Jaz sem sicer tukaj le en lušen prispevek pripravila, gospa Verena, boste povedali, če se tule vidi in sliši. Upajmo. Ali spet ne. Oja. Se? Sliši se ne. Prosim. Oj. Sliši se ne. Pa... Žal, okay. Žal ne slišim. Okay. Se ne sliši. Okay. Okay. Dobro. Ja. Ne. Tako. Tisto, kar je službeno, si mi dala. Petra, slišimo vas. Škoda, no, to je bil en tak simpatičen prispevek novomeške televizije, ki je malo intervjuval te obiskovalce, ki so bili navdušeni. Namreč obiskovalci, ki prihajajo k nam, pa prihajajo z vse Slovenije in tujine, ne pričakujejo, no, take razstave. Tukaj je bil en gospod, ki je rekel, jaz sem mislil, da je to ena par harmonk not v muzeju, pa da je to to, ne pa da je tako narejeno. No, škoda. Takole, jaz bom počasi zaključila svojo predstavitev. Se vam zahvaljujem, ker ste prisluhnili in seveda vas lepo vabim, da pridete k nam, pridite v Mirno peč, zagotovo bo v živo še boljše kot takole preko Zooma. Ja, gospa Ljudmila, kaj naj rečem, ena zelo, zelo lepa predstavitev in za marsikoga verjetno presenečenje, zato ker lahko bi sklenili vašo predstavitev z besedami, da v resnici služi skupnosti, lokalni skupnosti, da služi domačinov ta muzej, hkrati pa tudi skrbi, a ne, za ta poudarjena skrb za ohranjanje in širjenje harmonikarstva. Ne, tiste, ne, frajtonarca, ne, ki je bila nič, ne, nespoštovana in ki je postala pravzaprav mednarodni simbol, ne, slovenstva na nek način. Ne. To me, ta, recimo, zelo se mi zdelo fino sejem, ki ga prirejate, da lahko prodajajo svoje
izdelke, produkte. Hvala, ne produkte, ni lepo, ampak izdelke, tako ste rekli. Ja. Potem recimo to, da ste knjige zaprosili, da jih smejo vzeti v roke, da je toliko aktivnega, ne, tako zelo, zelo domiselno. No, in to se mi je tudi zdelo krasno, ker ste povezali tisto čebelico, ne, ki je seve čebelar, ki je na najbolj znanih, mislim, da je res najbolj znana, ne. No, v mojih časih je bila še v dolini tihi, no, ampak to smo že dolgi časi nazaj. No, in te čebele in povezali z ozaveščanjem o pomenu čebele in čebelarstva. Ne. Koliko vsebin, kajti, ki ste jih izpostavili in to, kar vedno opozarjamo, ne, muzej mora z vsemi svojimi vsebinami, sredstvi in svojim delovanjem opozarjati na pomen ohranjanja kulturne dediščine v izvirnem okolju. Ne. Muzej je pravzaprav res medij, je sredstvo, tako da mislim, da res to več kot učinkovito predstavljate za enim zaposlenim. Ne. Tako da jaz vam iz vsega srca čestitam, se zahvaljujem in vas še naprej vabim, da se nam pridružujete. Smo vas vedno veseli z vsemi temi vašimi idejami. Hvala lepa. Ja, želim, vidite tudi na občini, da ste res in pa seveda tudi no, dolenskim kolegom, vidim, da Majda je še tukaj, verjetno je tudi Matej še zmeri tukaj, ne, iskrene čestitke za opravljeno delo. Kaj en nagel, šopek nagel, no, bi morali podeliti. Okay. Hvala lepa. Hvala. Posnetek pa bo na spletni strani muzejskega društva, kot tudi vsi ostali. Ojoj. Ja, ne, se gledajte, zelo, zelo, predvsem se pa seveda priporočamo, da pripravite tudi predstavitev in da jo objavimo v skupni publikaciji. Bomo se potrudili. Ja, tako, najlepša hvala. Vsem en lep pozdrav in se vidimo naslednji teden. Petra, koga imamo naslednji teden? Naslednji teden bo potekala predstavitev Posavskega muzeja Brežice. Aha, super. Kolegica Alenka, direktorica, bo predstavila Posavski muzej Brežice. Torej, vsem en lep pozdrav in hvala za vaš čas in čestitamo Ljudmila, odlično je bilo. In veselo. Lep dan vsem skupaj. Hvala, adio.